Tako pa se je začelo. Že to soboto se boste lahko namočili v enem izmed bazenov na Mariborskem otoku. Tistim, ki bodo temperature vode zaenkrat še nekoliko prenizke, bodo na voljo tudi rekreativne aktivnosti. Naj pa povem, da bo odbojka na mivki, nogomet v vodi, odbojka v vodi, namizni tenis, badminton, vodne aktivnosti, se pravi, kot smo rekli, odbojka, potem kratki tečaj plavanja. Prvič bomo tudi predstavili preko klubov potapljanje. Cene bodo ostale nespremenjene, in sicer za odrasle 5 evrov, za otroke 4, popoldne pa se boste lahko namakali že za 3 evre. Na otoku pa bo mogoče že od 100 evrov naprej organizirati tudi rojstnodnevne zabave. Če športni objekti te stvari prevzamejo, potem je, in če je hrana in pijača naša, je potem normalno samo so gostinske storitve in posebej otoka ne zaračunavam. Če pa kdo želi v lastni režiji, pa seveda mora plačati najem prostora. Na kopališču se skoraj vsako leto pripeti tudi kakšna nesreča. Lani so zabeležili eno lažjo. To so športni objekti in čim je šport gibanje, so tudi nesreče prisotne. Tudi v ledni dvorani na drsanju je dosti padcev in teh stvari, ampak s programi seveda gremo naprej. Da bo lahko kopališče začelo obratovati, so bila potrebna redna vzdrževalna dela. Tako so sanirali bazensko tehniko, naprave za pregledovanje klora in črpalke. Cena temeljnih opravil je znašala med 15 in 20 tisoč evri.